En mesec nazaj smo posneli film z naslovom Barcelona. Oglasi prosto za znak. In sem rekel, da če zmagamo, moramo obiskati Barcelona. Tako da zdaj... Kar smo z Gašperjem prišli v Barcelono. Fun fact, v filmu se je pojavil tudi nov Samsung Galaxy Z Fold 5, katerega bomo zdaj testirali za bolj. Midva sma overwhelmed. Oh, wow. Tako da zdaj smo vrla stvari in zvis nazaj ven, ker smo lačna. Ve, da je to to, tukaj. Ne vem, kaj je to, nisem si pogledal. Moramo iti zgooglat, kaj je tapas. Zdaj, če zbik edit. Kar se mene tiče, ne rabimo niti probat. Dobar jutrček, ekipca. Dobrodošli v Barcelono. Res je, da sem jaz ne potujem tako pogosto, tako da zdaj iz Barcelona, it's za marsikoga nič posebnega, ampak meni je bilo zelo všeč, tako da let's go explore now. Ni lepo. Pa je šlo to? Pojma nimam. Ful dolgo sem hodil iti že na neko potovanje in pa si v tistem lupu, veš, ko si skos, ko smo ljudje radi v tistem lupu, pa imaš skos neke cilje, pa imaš skos to, pa gre eno leto mim, pa drugo leto mim, pa gre celo življenje mim, pa imaš ful stvari, ko si jih hodil narediti. In zadnje čase, oziroma kar zadnje leta že bolj, sem ful svojega časa investiral v kariero. No, največja stvar, v katero sem investiral svoj čas, šele pride v začetku leta in jo bomo zelo kmalo naznanil, ko mi čakam, da to stvar smo dali res vse. Zaradi te stvari sem tudi nehal objavljati TikTok in YouTube. Tuk sem delal, da sem začel že pogrešati live. Čist majhne stvari, ko na koncu sploh niso majhne stvari. In sem si rekel, ok, zdaj si dal vse od sebe, zdaj pa žiga, če ti ne boš začel živeti, ne vem, kdo bo namest tebe. Ful dober, ker se vidim. Dejansko je ful dober za vloganje, da lahko jaz tale vloget z njim snemam. Baterija zdrži ful dolg, snemam že skor cel dan. Imam več kot 70% baterije, to je zapravo. Ja, neč, ne. Skratka, bili smo v Cathedral of Barcelona. Bili smo na najjačem razgledu. Zdaj pa smo našli en parkec. Telefon ima tudi telefoto lens, znači trikrat zoom in je še en lens za to. Ste lahko videli tudi, kako se to obnese, je zelo zgodno.
Danes smo pa rekla, da ne bomo zamudila sanjsko na plaži. Probamo tapas. Tapas bi probal? Sem če si rekel, kaj si rekel, olive pa... Vsega boga imaš. Aha, okej, okej, jaz sem mislil, da je sam to. Ja? Si dobro. Ne vemo, kje je bila tista informacija včeraj. Kada se upravičujemo vsem prisotnim. Tapas good, tapas very good. Zdaj bomo šla na tapas spet, ker zdaj smo gotovila, da je tapas very good, actually. Zdaj sem šel jaz googlat. In tapas je enostavno appetizer, pač predjetje tapas. To je lahko svašta. Eda, tapas very good, I'm sorry, Ispana. Mua, I love you. Tudi da ti povem, ne. Onko ne bo vloga do sem pogledal, največja debila bo me izpadla zaradi tistih tapasov. Pa ful je dobro, ker lahko na enem ekranu naredim tri stvari naenkrat. In lahko zjutraj ob kavi pogledam, kam bi rad šel. Pa nekdo ne gre špancem pokazati, kako se kava skuha. Pogledam, kako se pride do tja in pogledam review tega mesta. In če imamo kaj radi, imamo radi razglede. So, let's go. Dobro jutro, ekipca. Danes gremo gledati park Güell. Later, vas pa peljem na mojo najljubšo točko, mogoče celo, v Barsi. So razgledi numero 1. Malo je bilo treba hoditi sem gor, ampak je pa very, very inspirational. Biš neko širšo sliko, bi lahko rekli. Bilo lahko ful lepše, če bi prišel popovden ali pa celo zvečer. Smo po mojem se najdlje zadržali tam. Me je bilo to, wow, neki da. Kardio pa razgled obenem, jaz ne vidim problema. Evo neč, takole, po second hand, jih smo dost. Zapišite v komentar, če ne začnem to furat zdaj. Nekaj bi prinesel lepo familiji, ampak ne vem, neč se ne da. Lugi, mogoče ti nekaj da, kolega. Lahko pa prinesem tole. Ljubezen. Zdaj pa tak, stvar je resna. Look at all those chickens. Alright. Našla smo en place, ki je ocenjen s 5 zvezdicami. Smo rekla, če tu ne bo dobra kava, ne bo nikjer. In je, tu je dobra kava. We still have hope in Spain. Zadnji večer sem pogledal pa še en filmček na tem našem telefonu, ki se lahko odpre za večji ekran. Pozabil sem povedati, ko smo šla na letališče, zavijema na avtocesto in dam jaz po gasu in pred sabo vidim avto, ki je imel tablico Go Barsa. Zdaj vem, vidiš, kar hočeš videti, pa mogoče si ga prej že milijonkrat videl. Ampak jaz sem zihar, da ga še nisem prej videl, pa tudi če bi ga. Videla smo ga glih takrat, ko smo šla na letališče v Barcelono. In lepo je kdaj videti nek znak, ki ti mogoče da vedeti, da si na pravi poti. Pa ne nujno zunani, mogoče notranji, ko ti da nek feeling, da je nekaj več mogoče na tem svetu, kot pa kar vidimo mi z našimi očmi. Vse ni take panike, zares, sam vse ceste so zaprte. Me pa res zanima, kam si ti želiš iti. Napiš v komentar, kaj je neka destinacija, ko sanjaš v njej, mogoče že dlje časa, mogoče se je glih zdaj rodila in je na tvojem bucket listu. Zapiš v komentar, da slišim, da vidim, da preberem. Mango smoothie.